zdravje možganov 2, izvlečki iz raziskave slovenskega javnega mnenja 2022. Ekipa projekta Zdrav duh v zdravi glavi je v sodelovanju s Centrom za raziskovanje javnega mnenja Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani konec leta 2022 izvedla prilagojeno ponovitev ankete iz leta 2017, s katero je projekt Z možgani za možgane pridobil prvi sistematični vpogled v zanimanje javnosti za možgane v zdravju in bolezni ter ozaveščenost o različnih vidikih skrbi za zdravje možganov. Vprašanja so bila del raziskave slovenskega javnega mnenja, ki je potekala med oktobrom 2022 in januarjem 2023. Vprašalnik je prek spleta in pošte dosegal 2500 polnoletnih prebivalcev Slovenije, v celoti pa ga je izpolnilo 1041 prejemnikov. Anketa iz leta 2017 je za ozorčenje slovenske javnosti uporabljala družbena omrežja, spletne strani ter sezname prejemnikov elektronske pošte pri Sinapsi, Slovenskem društvu za nevroznanost in študentskih društvih. Čeprav je bil končni vzorec laične javnosti skupno 1012 preiskovanci, primerljiv številčnostjo novega vzorca, po razmerju demografskih značilnosti ni najbolje ustrezal dejanski tarčni populaciji, raziskava slovenskega javnega mnenja pa je zaradi metod, ki jih uporabljajo v Centru za raziskovanje javnega mnenja, pridobila vzorec, ki bolje predstavlja prebivalstvo Slovenije. Sestavljalo ga je 50,6% žensk, 53,9% vprašanih pa je bilo starih med 30 in 60 let. Največji delež, 35,3%, je imel srednjo strokovno ali splošno izobrazbo. Med sodelujočimi je bilo največ 52% zaposlenih in 27,7% upokojencev, 44,5% vprašanih pa živi na vasi ali podeželju. Večina, 53,2%, svoje zdravje ocenjuje kot zelo dobro ali dobro. Kar 83,8% nima nobene diagnoze nevropsihiatrične motnje, hkrati pa ima več kot polovica med njimi bližnjega z motnjo v delovanju možganov. Skoraj 3/4 vprašanih je skladno z opredelitvijo Svetovne zdravstvene organizacije zdravje možganov opredelilo kot ustrezno delovanje živčevja, ki posamezniku omogoča optimalen razvoj, delovanje in počutje. Velika večina vprašanih, 84,7%, prispevku dobrega zdravja in delovanja možganov v kakovostnem življenju pripisuje velik ali izjemno velik pomen. Svoje znanje o možganih je 73,2% ocenilo kot zadostno, 25,2% pa kot nezadostno glede na lastne potrebe. Skladno s tem je 25,4% vprašanih odgovorilo, da aktivno iščejo informacije o tem, kako skrbeti za zdravje možganov. 64,9% pa sicer tovrstnih informacij ne išče in pa zanimanjem prisluhne ali jih prebere, če nanje naleti. Največ vprašanih, 48,4%, pridobiva informacije z gledanjem televizijskih oddaj posvečenih zdravju, dobra tretjina, 35%, pa z branjem tiskanih poljudnoznanstvenih in informativnih virov. Enak delež se nanaša na osebne izkušnje ali na svete prijateljev in znancev, malo manjši, 34,5%, pa na nasvete osebnega zdravnika ali sorodnega strokovnjaka. Dobra četrtina, 26,2%, v ta namen uporablja spletne poljudnoznanstvene objave domačih ali tujih strokovnjakov, slaba petina, 19,7%, pa spletne objave institucij in strokovnih združenj. Znanstveno-strokovne vire uporablja 18,8% vprašanih, 17,8% pa prisluhne radijskim informativnim oddajam. Iz nestrokovnih objav na družbenih omrežjih pridobiva informacije 14,2% vprašanih, najmanj 10% pa jih črpa informacije iz strokovnih predavanj ali delavnic. Kot dokaj ali zelo pomembno za zdravje možganov je večina vprašanih prepoznala zdravo prehranjevanje, gibanje, ustrezen spanec, izogibanje drogam, alkoholu in poškodbam glave ter učenje novih znanj in veščin, ne pa tudi uživanja prehranskih dopolnil, ki domnevno izboljšajo umske sposobnosti.
Večina vprašanih vse naštete ukrepe razen uživanja prehranskih dopolnil in izogibanja drogam in alkoholu izvaja pogosto. Prehranska dopolnila večinoma uživajo občasno, drogam in alkoholu pa se več kot polovica vprašanih 52,1% izogiba vsakodnevno. Pri skrbi za zdravje možganov kot najpogostejše omejitve sodelujoči navajajo pomankanje časa, motivacije ali informacije o tem, kaj je potrebno in zadostno za ohranjanje in krepitev zdravja možganov. Največji delež vprašanih, 29,7%, meni, da bi jim skrb za zdravje možganov najbolj olajšalo sistematično izobraževanje in spodbujanje zdravih navad skozi vse življenje. Globalni akcijski načrt Svetovne zdravstvene organizacije, ki je izboljšanje zdravja možganov izpostavila med prednostnimi nalogami človeštva v tekočem desetletju, opredeljuje 5 strateških ciljev, ki naj bi jih človeštvo doseglo do leta 2031. Prvi med njimi je, da države članice prednostno naslovijo preprečevanje bolezni živčevja, saj bo breme teh bolezni v prihodnosti zgolj naraščalo. Ker strategije za učinkovito krepitev zdravja in preprečevanje bolezni možganov v Sloveniji še ni, so trenutni napori večinoma usmerjeni v omejevanje že nastale škode. Sinapsin program krepitve in varovanja zdravja Zdrav druhu, zdravi glavi s podatki iz raziskave slovenskega javnega mnenja 2022/2 ponuja novo istočnico za premislek o stanju in potrebah slovenske javnosti v izvajanju vseživljenjske skrbi za zdravje možganov ter za oblikovanje predloga nacionalne strategije preprečevanja motenj in bolezni živčevja.